Alberta išče ljubezen. Prvi sončni žarki božajo tihi travnik. Zgodno jutro je in le tisti, ki dobro napne ušesa, morda lahko sliši, kako se odpirajo popki. Plop, plip, plup. In kako potem iz njih poskakujejo plašni cvetni listki. Mala poljska miš poškili iz brloga in pomežikne v beli dan. Dolge zimske mesece je hčerkica Alberto prespala globoko pod zemljo. Zdaj pa se bodo njene oči le težko spet navadile na svetlobo. Ačih! Gronko kihne, ko jo poreden sončni žarek požgečka po nosu. Potem previdno zleze iz svoje luknje in se zadovoljno pretegne. Kako lepo je zunaj in kako čudovito diši. Alberta, zbudi se, vstani. Joj, ne tako glasno, primomlja izpod odeje še mala miška. Kaj pa je, mami? Pomlad je prišla, ji pove mamica. Pomlad? Kdo je to? Kaj je to? Zazeha Alberta. Pomlad je takrat, ko se vse prebudi. Miške, ježki svizci, čebelice, medvedki, rože in ljubezen. Ljubezen? Kdo je to? Kaj je to? Se začudi mala miška in si pomane kremežljivčke iz oči. Ah, zasanjeno vzdihne mama miš. Ljubezen je nekaj posebnega. Srček ti razbija in v trebuhu plešejo metuljčki. Pa kar do neba bi skočil. Ljubezen je gotovo nekaj lepega, vzdihne še mala miška. Po peščenih drobtinicah in svežem kozjem siru, po obilnem zajtrku torej, se Alberta poslovi od mamice. Kam pa kam? Se začudi mama miš. Ljubezen grem iskat, ji pojasni hčerka in ji na lice prilepi velik mišji cmok. Židane volje stopiclja Alberta čez sveže zeleni travnik. Na drevesih opazi debele popke, poduha prve spomladanske rožice.
in pozdravi vse živali, ki počasi lezejo iz svojih zimskih posteljic. Le ljubezni ni nikjer. Res čudno, mrmra miška, kar malo jezna je nase, ker mamica ni vprašala, kje se pravzaprav spomladi prebuja ljubezen. V krošnjah dreves, med travnimi bilkami, na obali malega jezera. Le kje se prebuja ljubezen? In ko Alberta sklonjeno glavo prikoraka okrog velike skale, bum, trešči v majhnega miška. Au, au, ne znaš paziti, zakriči miška. Jaz? Ti nisi gledala, kam jo mahaš, se odreže mišek. Mrmra Alberta, kaj pa sploh počneš tukaj? Ljubezen iščem, odgovori mišek. Pa ti? Tudi jaz iščem ljubezen, pove začudena miška. Če je tako, se nasmeje mišek, jo pa lahko iščeva skupaj. Alberta zaviha nosek in razmišlja. Prav, pokima in ponudi mišku tačko. Jaz sem Alberta, jaz pa Fredi. In skupaj odideta iskat ljubezen. Najprej odtačkata do dreves na robu jase. Visoka so, zastoka Alberta in stopi na prste. Fredi dolgo molči, potem pa zine. Jaz pravzaprav ne verjamem, da ljubezen sedi na drevesu. Lahko bi padla dol, na nos. Prav imaš, pokima miška in se strese. V senci ogromnih hrastov je namreč kar nekam hladno. Lej, tole vzemi, reče Fredi in ji ogrne svoj pulover. Miška in mišek preiščeta ves travnik. Ne vem, no, zastoka Alberta, ki je od samega preučevanja trav in travic in vsega drugega že pošteno boli vrat. Če bi ljubezen kar takole ležala na tleh, bi jo lahko vsak pohodil, a ne? Prav imaš, pokima mišek in zamišljeno vrti svoje brčice. Kje pa naj jo potem sploh iščeva? Alberta skomigne z rameni. Morda je pa pri malem jezeru na drugi strani hriba. A ta grdi hrib ima presneto strma pobočja.
še malo, pa nama bo uspelo, sopiha mišek, ko grize kolena za miško. V tistem trenutku pa se Alberta spotakne, pade na hrbet in na Fredija in oba se odkotalita do vznožja. Ko se na dnu hriba končno ustavita, sta tesno objeta. Ajaj, javkne Fredi in se spravi po konci. Si se hudo udarila? Niti ne, piskne Alberta. Ko ji Fredi ponudi tačko in ji pomaga na noge, se miška zagleda v njegove temne, rjave oči. Svetijo se, mehko in toplo. Ko prikorakata na obalo jezerca, se že večeri. Najbolje bo, da se ločiva, predlaga Fredi. Ti pojdi na levo, jaz pa na desno. Alberta pokima. Ko se na drugi strani jezera spet srečata, povpraša Fredi: In? Si našla ljubezen? Miška razočarano odkima: Ne, pa ti? Ne, nisem, kako trapasto, posmrka mišek. Alberta mu pokaže čolniček ob obali. Pridi, malo se spočiva. Miška in mišek sedita v čolnu, ki ga rahlo zibljejo valovi. Večerni vetrc pihlja in tam nekje za jezerom bo kmalu utonilo sonce. Kot velika pomaranča leze v vodo in jo barva žareče rdeče. Naenkrat Alberta na svoji tački začuti Fredijevo in oba sta tiho, tiho kot miška, kot dve miški. Potem Alberta v svojem trebuščku začuti nekaj hecnega. Metuljčke, metuljčke, ki letajo sem ter tja, in njen srček razbija in poskoči gor in dol, kot bi prevračal kozolce. Hitreje in hitreje in hitreje. Miška se obrne k mišku in ta jo pogleda naravnost v oči. Zdi se mi, zašepne miška, tudi meni se zdi, zašepne mišek.
In potem se primeta za tački, skakljata in plešeta po obali malega jezera. Skačeta visoko, višje in še višje, tako zelo visoko, kot bi hotela skočiti do neba. Skupaj sta skočila. Vsi mi se trudimo iskati ljubezen, a ljubezen pride takrat, ko najmanj pričakujemo. Imejmo odprta svoja srca, kajti ljubezen lahko zdaj potrka na naše srce in nas povabi k sebi. Odprimo svoje srce za ljubezen.